Niko Legat, veseli begunčani, vedno dobri, odlični na odru, pa tudi na smučeh. Danes vam je spet dobro šlo, torej uvrstitev na svetovno prvenstvo je. Ja, to je. Za to ni vprašljava gor, ampak gor je spet druga tekma, v drugi pogoji, gor je malo drugače tukaj, ampak se veselimo tega in druženja, glavno je druženje in potem pa glasba zvečer v šotoru. Tukaj bo pa tudi danes še veselo, malo bomo zaigrali, malo bomo se poveselili, tako da veselje je tudi doma. So ste sami vodje ansambla poveselili, izmenjali tudi kakšne izkušnje, dobro, drugače glasbeniki sodelujete, kakšna je energija? Ne, glasbeniki dobro sodelujemo, tu smo z vseh vrst glasbe, tako da tudi potem se bomo pomešali, en igra z drugim, tako da veselje in vsi se moramo poveseliti, ker to je samo enkrat na leto, takole smučarsko druženje in mora biti v redu. Mislim, da tudi leto zdaj šlo dobro, da v svoji kategoriji sem med tri, če sem še, upam. Drugač pa tudi upam, da sem se uvrstil za Šladming. Se radi torej družite, ni samo tekma vse? Tekma je ta zadnjega pomena, najbolj je druženje, zdaj pride šele tisti lep čas, ki ga bomo preživeli skupaj. Happy Band, očitno ne samo odlično igrate, tudi dobro smučate. Radi smučamo, to je najbolj pomembno. In kar se današnjega dogodka tiče, je super, da imamo različne glasbene zvrsti, Happy Band, pa rad smuča, dobro smuča, pa rad špila. Ste večkrat udeležujete takih srečanj glasbenikov? Roko na srce jih je malo, ne? Zato je tudi ena izmed žel nas, organizatorjev, da to druženje ostane tradicionalno, da privabimo čim več in dejansko to je vikend slovenske glasbe. Damo, bomo rekel, poudarek, počrtamo to, kar imamo, kar znamo in kar je odlično. Slovenska glasba, pa naj bo to narodno zabavno, rock, pop, kakorkoli. Kakšna je udeležba? Udeležba zdaj raste, ker zato, ker po nekem določenem času smo prekinili s tem dogodkom, zdaj pa spet in vsakič je lepš kamera. To s nebesa na zemlji. Ja, točno. Ja. A vedno na Golteh? Ja, Golteh so, bo rekli, naš partner, odličen partner. Veseli smo sodelovanja, veseli smo njihove dobre volje in upam, da še dolgo z roko... Ne, smučil ob smuči. Ja. Glasbeniki se tudi radi družite, vse sorte se še obeta zvečer, kar malce se pomešate, skupaj zaigrate in zabave res ne manjka. Ja, letos tudi pred podvelitvijo en tak mini koncert, potem druženje v večernih urah, kar je tudi pomembno, ne? Ravno zaradi tega, ker prijemo skupaj, pa imamo čas, da se podružimo. Jutri, sobota, pa muzika na treh kočah, na Golteh in tri partije se bodo menjala. Posmučajo, obstanejo, zaigrajo in na tak način rošadirajo. V nedeljo pa harmonika, da se čuje prek planin. Super! En, dva, tri! Zmagovalec Bor Zuljan, iskrene čestitke, torej radi se družite, še boljše pa smučate. Hvala lepa. Nekaj let me ni bilo, imel sem druge obveznosti, glasbene, delovne in tako. In me veseli, da sem našel letos po dolgem času čas, da se spet združim s temi starimi dobrimi prijatelji, z novimi obiskovalci, z novimi ljubitelji tega dogodka in vsega skupi. In sem zelo vesel, da smo se najdli spet in da se spet malo ko podružimo, posmučamo, zaigramo kaj, zapojemo in se imamo lepo. Še vreme služi torej. Kam lepše. Tudi sneg je zdržal, smo se bali, da bo pretoplo mogoče, da bi bilo, ampak je šlo skozi v redu. Pa tudi drugače ste tako športni? Kar ja, v bistvu že od nekdaj sem tak po naravi, poleg smučanja, ki mi je, bi rekel, zelo glavna stvar je še tenis, zelo rad tenisarim, tako da igram ogromno tenisa in to je pa to. Ne? Na glasbenem področju počnete? Ja, trenutno skupino Shank Rock zdaj se pripravljamo na začetek drugega dela turneje Nekaj več, ki smo jo začeli lani in je bila zelo uspešna in konec aprila štartamo z 2018 delom te iste turneje širom Slovenije.